Pozdravljeni, sem Marja Milič in poslušate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. V prihajajočih tednih boste vsi tisti, ki želite plemenititi svoje prihranke, prišli na svoj račun. Čaka vas namreč prava poslastica, saj bomo predstavili različne načine vlaganja, se od tega, kako začeti in vstopiti na kapitalske trge, do tega, kako izbrati trgovalne platforme, kupovati različne naložbe in kam dejansko tudi investirati svoj denar. Danes bomo govorili o najlažjem načinu vstopa na kapitalske trge in sicer preko vzajemnih skladov. Preden na tej točki izgubim vse goreče zagovornike ETF-ov oziroma skladov, ki kotirajo na borzi, predlagam, poslušajte naprej, saj boste tako morda dobili informacijo, s katero boste še dodatno potrdili svojo naložbeno tezo ali pa morda spoznali nekaj novega, kar vam lahko pride prav pri vlaganju. Najprej pa disclaimer. Vsebino vzajemnih skladov zelo dobro poznam, saj sem zadnjih 10 let kot novinarka in urednica mojih financ vodila ocenjevanje vzajemnih skladov. Pa tudi sicer več kot 10 let investiram na kapitalske trge. Začela sem z investiranjem v slovenske delnice. Moj portfelj pa je danes izrazito razpršen med različne naložbene razrede in različne inštrumente. Največji delež v mojem portfelju predstavljajo delnice, predvsem imam veliko izpostavljenost do ameriškega trga. Sledijo ETF-i, alternativne naložbe, manjši del portfelja pa predstavljajo tudi vzajemni skladi. Vanje sem prvič vložila pred leti, ko sem preračunavala, kaj se bolj splača storiti z manjšimi vložki, recimo nekaj desetaki, ali investirati v ETF ali vzajemne sklade. Izračun je bil takrat popolnoma drugačen kot je danes, ko imamo možnost preko tujih trgovalnih platform relativno z nizkimi stroški kupovati ETF-e. Preden se poglobimo v vsebino vzajemnih skladov, pa še nekaj uporabnih informacij. Nekatere bodo ETF privržence morda tudi presenetile. Najprej pa. Pri nas vzajemne sklade ponuja 5 družb za upravljanje. NLB skladi, Triglav skladi, General Investments, Sava Infond in Primorski skladi. Tudi nekatere banke ponujajo sklade tujih upravljalcev, recimo Moreja, Amundi, Eurizon in tako dalje. Na trgu je čez palec okoli 200 različnih vzajemnih skladov, ki se razlikujejo glede na različne naložbene razrede. Ločimo delniške, obvezniške, mešane in denarne. In ti skladi imajo različne naložbene politike. Nekateri so globalno razpršeni, drugi ozko usmerjeni na posamezno, recimo panogo, kot je tehnologija ali zdravstvo, ali regijo, recimo Ameriko, Tajsko, Evropo. Bolj ko je sklad nišan, bolje tvegan. Vzajemni skladi se nahajajo pod eno streho, ki se imenuje krovni sklad. In ta krovni sklad je na nek način davčna oaza, saj se lahko sprehajamo med različnimi podskladi, brez da bi točke vzajemnega sklada prodali in plačali davek. Ne boste verjeli, tisti, ki precej pogosto trguje z ETF-i oziroma letno unovčujejo dobičke, bi morda morali razmisliti, da bi to počeli v sklopu krovnega sklada vzajemcev. Saj na vkljub visoki upravljalski proviziji deluje tu davčni ščit v korist vzajemcev. Toda pozor, to ni primerno za tiste, ki niste trgovalci. Kako smo to izračunali, bom tudi objavila na družbenih omrežjih, zato me spremljajte, prisotna sem na praktično vseh. Za tiste, ki ne trgujete, pa še enkrat, če gledamo samo z vidika stroškov, ETF premaga vzajemne sklade. Toda pozor, ne pri vseh višinah vloženega zneska in kot omenjeno, frekvenci obračanja portfelja. O ETF-ih pripravljamo poseben podcast, zato se naročite na MoneyHow, da ne zamudite. Če menite, da bi lahko ta vsebina koristila vašim prijateljem, sorodnikom, znancem, sosedom, prosim, posredujte podcast naprej. In še vabilo, če želite debatirati z nami o investiranju, se nam lahko pridružite na Discord kanalu MoneyHow, povezavo najdete na mojem YouTube kanalu oziroma v opisu podcasta. O kritiki vzajemnih skladov in lastnostih leteh se bom pogovarjala s Krunom Abramovičem, predsednikom Združenja CFA Slovenije in predsednikom uprave NLB skladi. Zdravo, Kruno! Zdravo, Marja!
Krono, poznava se zagotovo vsaj 10 let. To nekako ocenjujem na podlagi tega, da sem celo desetletje vodila ocenjevanje vzajemnih skladov. V tem času se nisva vedno strinjala, s čimer pa ni nič narobe. Kaj ne? Tle se pa strinjam, ja. Da ni nič narobe. Krono, imaš najdaljši staž kot predsednik uprave DZU-ja pri nas. Vse od skoraj začetka bikovskega trenda si na tem položaju, torej iz leta 2009, skupaj torej dobrih 12 let. Čestitam. Hvala. V tem času se je veliko stvari zgodilo, recimo pred 10 leti je bilo 12 domačih DZU-jev, danes je le še 5 teh DZU-jev. Dogajalo je se tudi precej na borzi. Lahko morda z nami deliš za začetek kakšno borzno anekdoto, ki ti je najbolj ostala v spominu? Jaz imam osebno dobrih 20 let izkušenj. Od samega začetka sem pri družbi NLB Skladi in sem pred tem delal tudi v investicijskem bančništvu NLB-ja. Še prej pa, recimo, mogoče, če začnem v oddaljeni preteklosti anekdoto, sem delal pa še kot študent v poslovalnici za izvedene finančne inštrumente, takrat je obstajala še blagovna borza v Sloveniji in takrat si kot študent moral narediti tudi tako imenovano nalogo povezano s strokovno prakso. In so mi dali pač, da malo analiziram, kakšen je trg teh terminskih pogodb v Sloveniji. Trgovalo se predvsem takrat s futuresi na ameriški dolar, nemška marka, to je bila glavni trade, ki se delal na blagovni borzi. Vendar kot zanimivost, takrat sem kot študent ugotovil, da je delež takrat na Nove Ljubljanske banke v odprtem interesu, to je en pač pojem na blagovnih borzah, čez 50%, kar pomeni, da pogosto je kot v vsakem tradu je bila udeležena Nova Ljubljanska banka. Takrat. To je takrat celo začudilo moje nadrejeno oziroma zaposlene v poslovalnici in ni nenavadno, da potem kako leto zatem je šla ta inštitucija v stečaj, tudi zaradi tega, ker očitno ni bilo pravih tržnih udeležencev takrat, da bi sploh zagotovili ustrezno likvidnost in s tem pač rezon deter takrat tisti blagovni borzi. Še preden sem se zaposlil, sem že imel eno anekdoto. No, evo, vidiš, super. Mogoče bi tukaj še omenila eno zadevo in sicer CFA naziv, Chartered Financial Analyst naziv. V Sloveniji ta naziv nosi le peščica ljudi. Koliko? Imetnikov tega naziva nekaj čez 70, ta trenutek, kadarkoli doslej pa nekje okrog 90 smo zadnjič ocenjevali, da je od neki točki nosilo ta naziv, kajti ta naziv je treba vsako leto obnavljati, ni tako, da bi ga dobil za celo življenje. Zakaj omenjam CFA? Predvsem zato, ker upravljalci in analitiki z nazivom CFA zasledujejo visoke standarde strokovnega znanja in ravnanja in etika je v svetu financ izjemnega pomena. Se strinjaš? Ja, vsekakor se strinjam, to je tudi blaže zgodovinsko in tudi danes je tista distinkcija, ki precej prispeva k mednarodni priznanosti tega naziva Chartered Financial Analyst CFA, skrajšano je drži. Pa ne samo v bistvu tega naziva, ampak tudi na splošno se mi zdi, da je izredno pomembna etika v svetu financ, zlasti pri finančnem svetovanju, ker je veliko bilo tudi neetičnega svetovanja. In mi, da bova danes celovito obdelala vzajemne sklade, strokovno in objektivno, poslušajo na jo tudi mladi, ki pravijo, da so vzajemni skladi za bumarje. Kako jih bova prepričala, da ostanejo z nama do konca podcasta? Vzajemni skladi niso zgolj zmagovalni finančni produkt bili 20. stoletja, ampak trendi kaže, da so tudi kar lepo v 21. stoletju nadaljuje svojo zmagovalno pot v smislu tega, ne le kako ljudje neposredno v njih nalaga, ampak tudi posredno, recimo tudi pokojninski skladi, se pravi pokojninsko varčevanje primarno poteka skozi vzajemne sklade in ravno pokojninsko varčevanje je tista stvar, ki bo tudi za današnje mlade, ki šele začenjajo recimo poklicno pot ali šele bodo, čez nekaj časa, ne vem, to čez 5 let, 10, 15 let, bo jim prišla tako zelo močno na radar, da bodo preko pokojninskega varčevanja morali začeti razmišljati tudi o tem, kako to izvesti in tu se je v zadnjih, ne le desetletjih, bi lahko rekli že skoraj v zadnje stoletje, pokazalo vzajemni sklad kot oblika varčevanja za tisto najboljšo možnost. Jaz se v bistvu v tem delu kar precej strinjam s tabo. Naše pokojnine, predvsem te državne, bodo izredno mizerne in ta dodatek bo izredno pomemben. Oziroma državna pokojnina bo naš dodatek, to, kar bomo pa ustvarjali, pa bo v bistvu tista glavni, recimo temu del naše pokojnine v prihodnosti. Ja, mislim, kar sem želel povedati, to ne, da v državah, kjer imajo povsem prosto, pa ne, povsem pretežno prosto moč odločanja zaposlenih, kako bodo investirali svoje
deklarirane, ki imajo neke davčne lešave, ponavadi prihranke za pokojnino, no te daleč najpogosteje izbirajo med vsemi oblikami finančnih naložb, ravno vzajemne sklade, recimo celo precej pogoste kot direktne naložbe v delnice, direktne naložbe v obveznice, se pač odločijo za vzajemne sklade, kar je tudi razumljivo zaradi narave produkta, ki pač omogoča takoj že z naložbo, ne vem, nekaj 100 evrov ali pa 100 evrov na mesec ti omogoča, da takoj dosežeš pač razpršenost premoženja. Ne? No, se te, o tem bova malce več kasneje. Bi pa rada povedala eno zadevo in sicer zadnjič sem na televiziji opazila eno oddajo, ker je zgrožena mama in TV voditeljica razlagala, kako se naši otroci učijo pri gospodinstvu o kompleksnih finančnih produktih, med njimi je omenjala tudi vzajemne sklade in da se to vsebino ne da enostavno pojasniti. Jaz se v bistvu s tem ne strinjam, pravim, da se vse finančne produkte in pa izraze da tudi zelo lepo pojasniti na poenostavljen način. Vzeti se je treba le čas in preštudirati zadeve. Pa deva pojasniti za začetek, kaj so vzajemni skladi? Vzajemni skladi so predvsem združeno premoženje večjega števila vlagateljev. To pomeni, da združi pač skupina ljudi, ponavadi s tem premoženjem upravlja družba za upravljanje, neki sredstvo skupaj z namenom, kot ga določa naložbena politika. Dve stvari pri vzajemnih skladi sta ključni. Prvi je načelo razpršitve tveganj, se pravi s tem, da veliko število vlagateljev združi svoje prihranke in jih investira v 30, 50, 100 različnih naložb, s tem pomembno razprši tveganja, to je tisto načelo ne nosi vseh jajc v eni košari. Druga lastnost vzajemnih skladov, ki se zgodovinsko pokazala izjemno pomembna, pa visoka likvidnost. Naložbe vzajemnih skladov, ne le zaradi zakonskih razlogov, tudi v preteklosti, recimo, ko so začeli razvijati vzajemni skladi pred nekaj 100 leti, ko še ni bilo nobene zakonodaje na tem področju, so že sami po sebi začeli kupovati likvidne naložbe, ravno zaradi tega, ker so se zavedali, da lahko vlagatelji v vzajemnih skladih kadarkoli zahtevajo izplačilo. Recimo standard je danes v Evropski uniji 5 delovnih dni, da dobiš izplačano sredstvo iz vzajemnega sklada. Kaj to pomeni? Ne? Ker se zavedaš, da si dolžan kadarkoli izplačati in še pomembno je to, ker poznaš ravnanje vlagateljev, da ponavadi, ko pride do kakih večjih nihajev na trgih, pogosto veliko začne hkrati izplačevati, že zaradi tega upravljavec vzajemnega sklada mora posebej paziti, da so naložbe vzajemnega sklada likvidne, tako ne boste nikoli našli v vzajemnem skladu, da je imel več kot le peščico, ne vem, netržnih naložb ali česa podobnega, kajti likvidnost je še bolj kot razpršitev tveganj ključna lastnost vzajemnega sklada. Se pravi, da vlagatelj lahko kadarkoli pač pride do svojih prihrankov, razen v res izjemnih okoliščinah, ki so pa silno redke. No zdaj v tem kratki predstavitvi se v bistvu povedal izredno veliko pomembnih stvari, ki jih moramo pač vedeti. Se pravi, gre v bistvu na nek način skupinsko nakupovanje različnih naložb. Se pravi, skupinski nakupi so vzajemni skladi. Pravzaprav, ne. Upravljalec je pa v bistvu tisti človek, ki gre s to košaro v nakupe različnih naložb. Kupi malo Amazona, pa malo Microsofta in pa 20 ali pa 30 ali pa 40 drugih delnic. In zdaj pa mogoče bi sem tle se navezal, ne, nisem pa sploh še omenil stvari, ki je pa zelo pogosto mi zaznamo pri vlagateljih, da s tem pričakovanjem pridejo do vzajemnega sklada in sicer pričakovana donosnost. Se pravi, ta razpršitev tveganja in likvidnost sta tisti dve stvari, ki sta največja prednost vzajemnih skladov kot takih. Ne. Seveda je tudi pričakovana donosnost, zlasti pričakovana donosnost glede na tveganje, pač tudi zelo pomembna stvar, vendar izhodišče, zakaj ocenjujem, ne da je tudi akademska literatura, zakaj so vzajemni skladi tako uspešen produkt, da predvsem razpršitev tveganj z eno naložbo po eni strani in druga stvar visoka likvidnost naložbe. Enako bi lahko rekli tudi za ETF-e oziroma za indeksne sklade oziroma sklade, ki kotirajo na borzi. Čisto enako. Ja, tako, to so zgolj vrste vzajemnih skladov. So seveda pomembne razlike in seveda tudi te razlike danes v bistvu predstavljajo konkurenčno oziroma so vaša konkretna konkurenca in tudi o tem bova danes govorila. Moram povedati, da v bistvu me je zelo presenetilo, ko sva se pred tednom dni pogovarjala, si omenil, da si prebral knjigo o zgodovini razvoja vzajemnih skladov, mislim, da si omenil, da je 300 let že obstajajo vzajemni skladi in moram priznati, da ne poznam veliko ljudi, ki bi za zabavo ali pa prosti čas prebirali takšne knjige. Tako da ti čestitam.
No, mislim, konkretno sem rekel, da sem zopet vzel v roke, ne, se pravi, nisem niti prvič prebral, tako da to so take stvari, ki se mi zdi, da je prav, da veš o ozadjih, odkot recimo, ne vem, izvirajo pač produkti, ki jih tudi sam profesionalno ponujaš. Ne. Je pa zanimivo, ne, se pravi, te začetki segajo na Nizozemsko, pač v zlato dobo pač razcveta nizozemskega mednarodne trgovine in se predvsem takrat so iskali sredstva, ker so vlagatelji opažali, ne, kako je uspešni so recimo po eni strani nasadi plantaže sladkornega trsa v takrat recimo sedanji Srednji Ameriki, pa recimo severu Južne Amerike današnje. Po drugi strani, ne, pa ravno zaradi tega, ker je bila Nizozemska uspešna kapitalistična država v času, ko večina še ni dosegla stopnje kapitalizma drugih evropskih držav, bile pač generalno obrestne mere niže na Nizozemskem kot drugod po Evropi in so se zato z veseljem vsi razni kralji od Španije do Avstrije, do Rusije zadolževali na Nizozemskem takrat. In so bila druga oblika, so bile pač po eni strani naložbe v plantaže sladkornega trsa, po drugi pa državne obveznice in iz teh so se stavljali vzajemne sklade. Ok, kar veliko zanimivih stvari. Greva zdaj na 21. stoletje, marsikdo namreč meni, da bo vzajemnim skladom odklenkalo, močna konkurenca vzajemnim skladom so zagotovo ETF-i, Exchange Traded Fund oziroma skladi, ki kotirajo na borzi. Kaj odgovarjaš izzivalcem? Kar se bo zgodilo je nekako, po mojem mnenju, to, da so pač tako ponudniki nekih aktivnih naložbenih produktov kot pasivnih, oboje delujemo na trgu prihrankov in prihranki prebivalstva se bodo vsaj v recimo, ne vem, razvitem svetu, v razvijajočih se državah pa še bolj, se bodo vsaj še nekaj desetletji skoraj zagotovo večali. Ne le zato, ker je produktivnost dela vseh nas, ki pač ki delamo gospodarstvo če dalje večja, tudi daljša se pričakovana življenjska doba, se pravi, moramo misliti na ne več na 10-15 let pokojitvi, od česa bomo recimo lahko si privoščili dopuste ob relativno nizkih pokojninah, na primer, če karikiram, ampak moramo sedaj začeti razmišljati že morda že o 25 letih po pokojitvi ali po 30 letih, se pravi, moramo, smo po eni strani, imamo in večjo ponudbo prihrankov in tudi večje povpraševanje po naložbenih produktih imamo ta trenutek. Ne. In še ena stvar, ki bi jo tu rad omenil, ne, pač zdaj kaj bo, česa ne bo, ne, tle je tudi dosti pomembno, v katero smer se bo zapeljal, recimo, če se zdaj omejimo na Slovenijo, slovenski pokojninski sistem. Ne, ta trenutek imamo nekaj, imamo vrčevanje v drugem, tretjem stebru preko pokojninskih družb. Ne, to je precej različno kot tisto, kar sem prej omenjal, recimo v Severni Ameriki ali pa nekateri zahodni evropski država, ko lahko prosto z nekimi pokojninskimi računi pač umestiš v njih celo, ne vem, od depozita do vzajemnega sklada naložbenega zavarovanja pa direktnih naložb v delnice in obveznice. Se pravi, vsi skupaj delujemo na nekem trgu, kjer po eni strani vemo, da ta trg raste, po drugi strani so zahteve, pa ne samo regulatorjev, tudi samih vlagateljev, potem, da jim primerno pojasnimo ključne lastnosti produkta, se pravi, kakšna je, ne vem, pričakovana odnosnost glede na tveganje, kakšen je sploh profil stranke, koliko je pripravljena tvega, vse to ugotovi in se šele potem stranki predlaga pač primerna naložba, so te zahteve če dalje večje. To pomeni, da bo se razvila niti ne toliko samo industrija pač nekih ponudnikov finančnih produktov, se bo zelo, še bolj se bo relativno verjetno razvila panoga finančnih svetovalcov. Ne, kajti ob vsem tem svetovanju raznih robo-advice in podobno, ki so zadnje leta pač se umetna inteligenca, ki pomaga, še vedno je ogromno prostora za to, da tudi več človeškega nasveta bodo zahtevali ljudje, ki bodo razpolagali z prihranki. Verjetno bo to še bolj pomembno, ko bo kakšna kriza udarila. Ampak, ok, zdaj, ko si omenil finančne svetovalce, to moram povedati. Tukaj v bistvu ni nobenega nadzora, zdi se mi, da lahko vsak prodaja vse, kar kol mu pade na pamet. Dobesedno se to dogaja v preteklosti, to se dogaja danes, skratka, tukaj ni urejen sistem oziroma ni urejenih razmer in dejansko je lahko vsak, ki ima 5 minut časa, finančni svetovalec. Žal je temu tako. No, to ste se mogoče najprej ne bi posem strinjal, mi, ki smo zaposleni v panogi in smo predmet nadzora, zelo močno občutimo ne samo pač te visoke zahteve po kakovosti na sveta, tudi sam nadzor začutimo. Ne. Problem je seveda to, da lahko
tudi v tem recimo neregulirani pač ponudniki, tudi pač vsak lahko reče, jaz sem finančni svetovalec, ne, kar samo po sebi ni nič narobe, ne, ampak je to za sabo bi moralo potegniti določeno odgovornost. Absolutno, definitivno, nosi odgovornost za svoje dejanja. No, ampak zdaj, ko govorimo o ETF-ih, najprej je treba povedati, so te vzajemni skladi, kot si ti sam rekel, vezani so na indeks, indeks pa je že sestavljena košarica. Recimo najbolj poznani ameriški S&P 500, ki ima v svoji sestavi kar 500 največjih ameriških podjetij, recimo nemški DAX jih ima 30 delnic, slovenski SBI top pa recimo 10 največjih slovenskih delniških družb. Za razliko od vzajemnih skladov so pa rekli, da ETF-i kotirajo oziroma so vrščeni na borzo. In glavna razlika med ETF in vzajemnimi skladi je tudi pač način nakupa naložbe, potem način upravljanja naložbe, malo aktivno, pasivno in pa seveda to, kar je najbolj boleče za marsikaterega vlagatelja, so stroški. Na nek način ne so exchange traded funds ali pa karkoli, kar kupiš na borzi, je to načeloma veliko bolj komplicirano, teoretično, kot direkten nakup enote vzajemnega sklada, ker pri enem gre za sekundarni trg, medtem ko kupon vzajemnih skladov pa kupuješ direktno pri finančnem ponudniku in jih tudi unovčeš tam, se pravi, gre za primarni nakup, niti treba spremljati, niti treba imeti brokerskega računa odprtega in podobno. Ne? Tudi samo nakazilo doskrat enostavno je recimo standard je plačilo po neznani vrednosti, se pravi, ti izhajaš iz tega pri vzajemnem skladu imam na primer 5000 evrov in nakažeš 5000 evrov vzajemni sklad. Ne? Medtem, ko pri kupu na borzi moraš najprej naročiti na primer 50 lotov papirja in potem dobiš na primer obračun račun za 4723,73 evra in ne veš koliko toč in ti nekaj še ostane drobiža do 5000 evrov, ki si jih namravil investirati. To je taka trivialna najprej razlika, ne? Ki dan danes ni tako zelo pomembna, ker z vsem tem možnim elektronskim poslovanjem, trgovanjem na borzi ni tako velika razlika, ne, lahko, ima pa svojo načelno razliko. Ker se tiče aktivno upravljanje ali indeksni produkti kot neko srž vprašanja, ne, pač če ti katerkoli indeksni produkt, in prej sem omenjal pasivne sklade, ki so pač velik razmah doživeli najprej v ZDA pred približno 30 leti, ne, danes jih precej nadomestili ETF-i, ko se v bistvu de facto so samo indeksni skladi, s katerimi se trguje na borzi, to so naložbeni produkti, ki sledijo določenemu borznemu indeksu. Ne. Ta borzni indeks je lahko boljši ali slabši, je neki približek za trg, naprimer S&P 500 si omenila je nek približek za ameriški borzni trg, če je indeks na, ne vem, indeksni sklad, če bi naredili hipotetično na SBI borzni indeks, SBI top bi bil približek za borzni indeks, kot pač je slovenski, ne, vendar je to zgolj pač ena košarica, ki jo opredeljuje nekdo drug, ne upravljalec vzajemnega sklada, ampak recimo družba, ki objavlja borzni indeks. Nekoč so tle prednjačile borze, zdaj so to komercialne inštitucije, ki kreirajo borzni indeks. In potem je naloga upravljavca samo, da čim bolj posnema ta borzni indeks. Ne. To je zdaj razlika med tem, ko pri aktivno upravljenih vzajemnih skladih ima pač opredeljeno neko naložbeno politiko vzajemni sklad, ki lahko vključuje, lahko pa tudi ne vključuje borznega indeksa ta naložbena politika. Ne. Se pravi, načeloma in nobenega razloga, če sklad nalaga v Severno Ameriko, rečeš, da pač to samo pomeni, da morajo biti v njem naložbe, ki kotira v Severni Ameriki. In ta sestava naložb je lahko zelo podobna tem splošno znanim borznim indeksom, lahko pa tudi močno odstopa. In to nas potem pripelje še na zadnji del vprašanja, ki so pa relativni stroški. Zdaj, relativni stroški so stvar komercialne politike vsakega ponudnika in jasno je, da na vseh produktih, pač to je splošna ekonomska značilnost, kjer ni neke posebne stopnje diferenciacije, se pravi, če govorimo naprimer o pasivnih skladih ali pa indeksnih skladih, ETF-ih, ki si posnemajo isti borzni indeks, je jasno, da bodo skozi leta zelo hitro se provizije približale ničli oziroma ekonomsko gledano ničli, kajti v bistvu so vsi ETF-i recimo, ki spremljajo naprimer S&P 500 med sabo tako zelo podobni, da je v bistvu njihov edini razločevalna dejavnik je cena. Po drugi strani imamo aktivno upravljanje vzajemne sklade, ki gre za družbe za upravljanje, ki za razliko od upravljavcev indeksnih skladov imajo zaposlene analitike, upravitelje in podobno, ki spremljajo kapitalske trge in se odločajo o
investiranju sredstev vzajemnega sklada. Se pravi, vseh teh pač, ne vem, neke sorte, če gremo zdaj iz perspektive finančne inštitucije, ne, je veliko ceneje za finančno inštitucijo, da samo ponuja indeksne produkte, ker potem ni treba, da ima veliko pač zaposlenih ljudi, kajti vse ključne dejavnike lahko, ki definira naložbeno politiko, tako ali tako prevzame iz samega borznega indeksa. Zdaj, v praksi se to pokaže tako, da imajo indeksni skladi praviloma precej nižje provizije od aktivno upravljenih podskladov, tako da to je nekje glavna razlika. Ja. O stroških bova več povedala potem bolj poglobljeno. Zdaj si res ogromno stvari povedal in marsikdo se bo mogoče celo... Si veliko stvari vprašala v enem vprašanju. Ja. Vem, ampak zdi se mi, da je to enih sofisticiranih izrazov, da v bistvu človek se kar, ki prvič pride v stik s tem, se kar malo straši. In to sem opazila zadnjih 10-15 let, kar sem delala kot novinarka, da je to največji problem v bistvu naše panoge upravljanja, da v bistvu tok stvari je zakompliciran. Razložite, da se ljudje ustrašijo, ne razumejo vseh teh pojmov, indeksni skladi, indeksni vzajemni skladi, navadni vzajemni skladi, preveč je kompleksno vse, treba je stvari poenostaviti. In tukaj gre moja kritika celotni v panogi upravljanja, da v bistvu v vseh teh letih ni znala približati vzajemne sklade malemu vlagatelju. In danes me ljudje sprašujejo tako osnovna vprašanja, kot so, ne vem, kaj sploh je vzajemni sklad, zakaj bi sploh investiral vzajemni sklad, kaj pa če bi jaz reinvestiral ETF, ker je sosed Janez tudi investiral v ETF in prav, da se to veliko bolj splača, kot pa da dam tem našim upravljalcem provizijo 2% in ne vem kaj. Tako, greva midva bolj poenostavljeno stvari razložiti, ker drugače bova zgubila 3/4 ljudi že na začetku podcasta. Dajva zdaj pojasniti, kaj se trenutno dogaja na trgu vzajemnih skladov. Denar leti v vzajemne sklade. V samo 2 mesecih imamo neto prilivov v višini 80 milijonov evrov. Lani smo imeli recimo skoraj 150 milijonov, v letu 2019 pa v celem letu 80 milijonov. Rekordno leto je bilo leto 2007, ko je bilo neto vplačil za kar 430 milijonov evrov, mesečno to pomeni slabih 35 milijonov. Letos smo torej na dobri poti k rekordu iz leta 2007. Da, najprej bi rekel da, ne, na podobno dobri poti smo bili tudi lani po 2 mesecih, no pa potem vemo, kaj se je zgodilo, no, se pravi, gre se predvsem za to, da v primerjavi z letom 2007, to bi rad poudaril, je ključna razlika v načinu, kaj sploh ljudje kupujejo, to je bil čas takrat najprej Osto-Evropa, Rusland, euforija, ki je sledila balkanska euforija, če gremo leta 2005 do 2007, ne, se pravi, takrat so vlagatelji kupovali vzajemne sklade zato, če se mogoče tako naveže na tisto začetka, zaradi njihove pretekle donosnosti oziroma zaradi obeta visoki donosnosti. Ne. In seveda ta zelo špekulativno kupovanje se takrat tako tem vlagateljem, žal kot celotni panogi, zelo, zelo narobe obrano. Medtem ko danes, če gledamo, ljudje, vlagatelji v Sloveniji kupujejo precej dolgočasne produkte, ne, tako obvezniške sklade, celo sklade denarnega trga, dobro razpršene delniške sklade, tako da tu zdaj lahko že počas govorimo o pravem vrčevanju vzajemnih skladi, pri čemer pa se vsaj meni osebno to ne zdi, da je neke so zelo visoke vrednosti, če jih postavimo v kontekst celotnega obsega prihrankov ali pa recimo prihrankov v depozitih slovenskih gospodinjstev. Ne. Še vedno se Slovenci relativno izjemno malo poslužujemo teh oblik naložb. Lahko je to zaradi tega, ker se nas še vedno zdijo tuje, lahko se to mogoče zato, ker imajo mnogi slabe izkušnje ravno iz krize izpred najprej iz leta 2006-2007 z temi balkanskimi, potem so še mogoče kdaj vmeske se opekli. Tako da pravega vrčevanja razmaha, sicer se izboljšujejo razmere, vendar še ni tistih, recimo, da če delaš primerjave z državami podobno razvitimi, s podobnim obsegom prihrankov, kot so recimo razne, ne vem, Portugalske, Španije in podobne, v Sloveniji še vedno bistveno manj naložb v vzajemne sklade. Tako da, če bi rekel, gledano 10 let naprej, ne, se nam letošnje leto
skoraj zagotovo ne bo zdelo nič posebnega. Upam. Leto 2007 smo se vsi zelo dobro zapomnili. Tudi takrat so v bistvu vsi upravljalci premoženja napovedovali nadaljno rast, nič ne more ustaviti. Letos poslušamo optimistične napovedi tudi iz ust upravljalcev. Recimo zanimivo mi je bilo, da sta tako Andraž Grahe kot Damjan Merlak oba v podcastu za Money How povedala, da je v tem trenutnem okolju potrebno biti zelo pazljiv, ko se odločamo za investiranje na kapitalske trge. In glede na to, da si že omenil, da smo leta 2007 investirali predvsem, kot je bila posledica izjemnih preteklih donosnosti, so bile naše odločitve predvsem takrat na podlagi tega, ali tudi letos investiramo v vzajemne sklade, predvsem gledamo pretekle donosnosti, se pogovarjamo s sosedi, veliko se govori recimo tudi na televiziji o norih donosih na borzi, ali v bistvu za to investiramo. Omenil si, da se pojavljajo pravi tipi varčevalcev, kaj v bistvu sploh to pomeni? Pravi tip varčevalcev bi mogoče tako opisal, ki ni zelo različno v Sloveniji kot v tujini. Ljudje začnemo največ varčevati v trenutku, ko se najmlajši otrok odseli od doma. To je neko tako splošno pravilo, se pravi, recimo govorimo o starosti 50 let, pa do starosti recimo 65 let do upokojitve. To je čas, v katerem ljudje, varčevalci, generirajo največje prihranke. In ko je nekdo star 50 let, lahko pričakuje še približno, če pač okvirno rečemo, še 40 let življenja in to nek naložbeni horizont. Se pravi, izrazito primerno za naložbe, recimo neke delniške produkte, to so pač produkti, ki imajo glede na zgodovinske izkušnje in glede na pač razmerje, pač glede to, koliko so rizični, najviše realne donosnosti. Zdaj, ti ljudje sedaj v Sloveniji v to starost počasi prihajajo, tisti ljudje, ki so recimo leta 95, ko recimo lahko rečemo, da se je začel pravi kapitalizem v Sloveniji, so začeli za svojo pač za prvo zaposlitvijo ali pa drugo zaposlitvijo. V tistem času se pravi, vejo, da najprej kapitalski trgi obstajajo, imajo že dovolj časa, so lahko spremljali, kaj se dogajalo, sedaj pa prihajajo v leta, ko generirajo največ prihrankov, kajti tisti, ki so doslej bili v teh letih, niso imeli še te izkušnje oziroma so še v bistvu imeli prve izkušnje s prvimi zaposlitvami še v času socializma, ko je bila pač edina možnost akumulacija kapitala, da si gradi v vikend, recimo, če tako grdo poenostavim. In so zaradi tega pretirano navdušeni nad nepremičninami bili ti ljudje njihovo in precenjevali njihovo naložbeno vrednost. A so danes na borzah tisti, ki so navdušeni nad nekimi euforično visokimi preteklimi donosnostmi? Tu ne bi rekel, kajti nekih preteklih donosnosti izjemno visokih ta trenutek ni. So sicer pozitivne donosnosti, na nekateri segmenti so seveda zelo visoke, na nekateri so celo negativne, samo če gledamo delniške trge v celoti, bi pač težko rekli, da so zadnjih tri leta bila nekam zgodovinsko izjemno donosna. Bila so pozitivna, če gledamo preko treh let, vendar nekje v okviru zgodovinskih povprečij. Rekel bi nekako tako, da kot se mi srečujemo, mogoče neko specifična situacija tudi delno bančnega okolja, je ta, da so pa postale obrestne mere na te klasične oblike varčevanja, zlasti depozitne, so postale praktično ničelne. Ne? In če prideš do kakšne inflacije, zaenkrat smo v zadnji čas bolj deflacija, ampak če prišlo še kakšne inflacije, postane celo realno negativne. Ne? Za nekatere premožnejše vlagatelje, pa za pravne osebe so pa tudi nominalno negativne, kar seveda uspodbuja motiv teh varčevalcev, da bi vložili v tak finančni produkt, ki obljublja neko, ali pa se jo obljublja, niti ne mogoče, ki obeta neko pozitivno donosnost na nek rok 3, 5, 10 let. Česar s klasičnimi oblikami težko pričakujemo vrčevanja realnih donosnosti. Ko govoriš zdaj o teh prihrankih, depozitih, ki jih imamo na bankah, slišim, da je zelo veliko pritiska na ljudi s prihranki, da premaknejo svoje prihranke v vzajemne sklade, tudi na račun napovedanega uvajanja ležarin oziroma negativnih obrestnih mer na depozite? Mislim, verjetno se kaj takega lahko dogaja sicer, ampak mislim, da je velik večji učinek je to, da ko so
recimo premožnejši posamezniki, kolikor je meni znano, predvsem za večje zneske, sedaj banke začenjajo uvajati v Sloveniji te ležerine, ne, predvsem ne želijo pač imeti negativnih obrestnih mer in jih zanima, kako se lahko temu izogne. To je predvsem tle ozadje. Zdaj, da so recimo katerekoli banke nekako močno motivirane k temu, da bi se obseg depozitov zniževal v razmerah, ko so pač, ne vem, razmerja med posojili in depoziti manjša kot ena, ne, je to nedvoumno, kajti za presežno likvidnost pač plačujejo penale pri Evropski centralni banki, ne, ampak konc koncev tlele gre za jasne odločitve vlagateljev in po mojih izkušnjah, pa bom rekel, ne samo v zadnjem času, tudi v preko desetletji, je tako, da so neki točki vlagatelji pač odločijo se premakniti recimo iz prejšnje cone obdobja, ki je pomenila bančni depozit, in motivatorji so lahko različni, a lahko to, kot si mogoče nekako tudi prej nakazala, da je sosed dosegel visoko donosnost kot v letu 2005, 2006, 2007 ali kaj drugega je lahko tle zraven. Dejavnik lahko recimo bi bila tudi uvedba kakih davkov na obresti, ki so sedaj itak zanemrljivi, ker pač obresti ni. Lahko se pa zgodi tudi negativno obrestne mere, ampak stvar je taka, da stališča vlagatelja, ne, trenutne recimo ničelne obrestne mere ob rahli deflaciji so v bistvu še vedno realno pozitivna donosnost. Največja težava je, kaj se bo zgodilo z inflacijo, če sedaj sklenem nek dolgoročni depozit. In tega se vlagatelji bojijo. Lahko poveš, koliko denarja v povprečju vloži mesečni varčevalec in koliko tisti, ki vlagajo večje zneske? Ta podatek, vem, za družbo za upravljanje za krovni sklad NLB skladi je približno dobrih 10.000 evrov ima premoženja povprečni vlagatelj. Zdaj medijanski nekoliko nižjo, se pravi to povprečna naložba. Med tistimi varčevalci, ki se recimo odločajo za redno mesečno vplačujejo, ne, to vplačujejo recimo od 40 do 500 evrov, pa seveda povprečje precej bliže 40 kot 500, mislim, da tam nekje med 60 in 70 evri je približno povprečno vplačilo, ki ga mesečno vplačuje nekdo v vzajemni sklad, tisti, ki ima neke varčevalne načrte ali podobno. Ko pogovorimo o enkratnih vplačilih, je pa tu pač povprečje blizu tistemu povprečnemu stanju, ki sem ga omenil, oziroma celo nad njim 10.000 evrov. Takšni podatki so v bistvu se da tudi izračunati iz podatkov ATVP-ja. 7.000 evrov trenutno povprečno vplačilo pa se dejansko povečalo na 100 evrov na mesec na vlagatelja. Prej je bilo nekoliko nižje. Ne? Tako da smo v bistvu v parih letih prilezali za ne 60 na 100 evrov. V uvodu si že omenil, da lahko z nekaj stotaki oziroma nekaj desetaki dosežemo razpršenost globalno. Mene pa zanima minimalni vložek v vzajemne sklade. Zdaj, minimalni vložki so v Sloveniji relativno zelo nizki, odvisno od ponudnika, so tam nekje med 30 do 40 evrov na mesec, če se odloči za mesečno, če pa je nekaj, se odloči samo enkratni znesek, pa mislim, da so tam nekje 500 do 1000 evrov. Se pravi, to je zelo nizko za svetovne standarde, ne? Recimo praviloma so nekje v razvitejših državah se začnejo pri kakih 50 tisoč evrih ali dolarjih ponavadi ti zneski. Se pravi, Slovenija je relativno, oziroma slovenska panoga je zelo odprta za te manjše vlagatelje, tudi sami recimo te neposredni stroški, dostopni stroški so precej nižji kot v razvitih evropskih državah, kar se tiče naložb vzajemne sklade. Znova in znova ugotavljamo vsakih nekaj let, ko pridejo kakšni večji popravki na borzah, ne, se ugotovi, da določen delež vlagateljev, ki so v zadnjih teh letih od zadnje krize od pred zadnje do zadnje krize odloči za varčevanje, ne, ti potem določen del vlagateljev, pa govorim recimo o 15-20% padcih, ki se relativno pogosto dogaja na borza, izplača celotno premoženje. Ne. In tu se vidi, kako je tudi vlagatelji sami sebe slabo poznajo, ne, ali pa vse slabo poznamo, ne, kajti ko enkrat v živo doživiš recimo neko zmanjšanje vrednosti svoje naložbe, ne, je to nekaj čisto drug občutek, kot da če vidiš na papirju ali pa v simulaciji na spletni strani, kaj se lahko zgodi s tvojim premoženjem. Ne. In zato, ko smo se prej pogovarjali, kaj so to pravi varčevalci so tisti, ki je že sam šel enkrat, dvakrat skozi te cikle pač padcev, ne, in tudi nekako spoznava na podlagi lastnih izkušenj, da tako kot imamo daljše obdobje rasti, imamo tudi kakšne večje padce vmes in se to nekako med sabo ponavadi eni dogodki sledijo drugim, ampak to ni bistvo varčevanja, kajti, če govorimo zdaj o varčevanju v delnicah posrednjem, ki je pač ključno za panogo vzajemnih skladov, ne, se pravi delniško vzajemni skladi, je ta, da ravno zaradi tega,
ker govorimo o takih naložbah, kjer obstaja velika verjetnost, da pride do večjih izgub in to večkrat tekom, naprimer, 10-20 letne dobe vrčevanja, ravno zato morajo take naložbe ponujati tudi višje pričakovane donosnosti. Ne? In moramo se zavedati, da ni naložb, ki bi hkrati ne bile tvegane in bile visoko donosne. In to je tista stvar, ki jo je težko pojasniti, ne? To mogoče malo vezano na kritiko tega, da gre za zahtevne produkte, ampak je težko pojasniti, ne? Če primerja z nečim, kar garantirano prinaša, ne? 0,1%, ne? Pač to so povsem različni finančni produkti. Okay, zdaj, ko govoriš garancije, depozit je izjemno nizko tvegana oblika varčevanja, lahko bi celo rekli, da ni tvegana, predvsem zaradi jamstva v višini 100 tisočakov. Jamstva pri vzajemnih skladih ni. Mislim, lahko je, obstajajo tudi vzajemni skladi, ki imajo jamstvo, vzajemni skladi, pa samo, to je podobna pa zgodba kot prej z ETF-i, ne, se pravi, govorimo o tem, da vzajemni sklad je kot oblika produkta omogoča različne stvari. Mi smo tudi recimo v naši finančni inštituciji smo tržili garantirane vzajemne sklade v preteklosti. Ste tržili, da. Lepo si povedal, tega ni več. Garancija stane, vse stane, kar pomeni, vsak strošek ti znižuje donosnost. Tako da jaz v bistvu ne bi govorila o stvarih, ki jih ni. Torej, govoriva o vzajemnih skladih, ki so danes tu in tukaj ni garancije. A je tako? Mislim, ni jih tu v Sloveniji ta trenutek, no, ampak povpraševanje vedno obstaja po takih produktih. Ne, imamo tudi, ne vem, ne nazadnje, tudi kakšne naložbene police, ki imajo neke delne garancije, ki so dosti podoben produkt. Ne, se pravi, obstajajo, ampak se strinjam s tabo, no, da v bistvu ta trenutek to niso ključna naložbena oblika vzajemnih skladov, tle se pa strinjam. Naložbene police so posebna tema, to si bom z veseljem vzela veliko časa in razložila tudi naložbene police, ker imam zelo veliko zapovedati tudi na to temo. Pač tukaj ni garancij, to sva zdaj jasno in glasno povedala, pri vzajemnih skladih, ki se danes tržijo, ni garancij. Mogoče v kontekstu, ko si govoril o padcih, bi mogoče tukaj samo omenila recimo citat borznega mačka, mojstra dolgoročnega vlaganja Warrena Buffetta, ki pravi, da nimaš kaj početi na borzi, če nisi zmožen prenesti 50-odstotnega upada tečaja in posledično vrednosti premoženja. Mislim, lahko kaj počneš, ampak to so taki, ko sem rekel, to so te nepravi vlagatelji, ne, pa ni nujno, da pes, mislim, da meja tudi niža, da taki 20-30-odstotni padec je tak velik test za vsakega, ker to se relativno pogosto zgodijo, taki paci, govorim relativno pogosto, naprej na 5, na 7, na 8 let, če govorimo o takih večjih pacih, ne, po zakonu, po verjetnostnem računu in takrat vidiš, da to niso pravi vlagatelji in so narobe presodili tudi svoj lasten odnos do tveganja. To treba pač vedeti, ne, ker dostikrat je povsem drugače, če sam doživiš na svoji koži izgubo, pa gledaš recimo v telefonu, na spletu, vredno svoje naložbe, ki močno pada in to povezuješ s tem, recimo, aha, sem padel iz avta srednjega razreda na avto nižjega razreda, kar s tem lahko kupam prihranki, ne, je povsem nekaj drugega kot brat, ne vem, člank o tem, ne, ali pa izpolnjevati pač vprašalnike, kolikšno izgubo bi še lahko preživel, ne da bi me to opazno pač prizadela. Zdaj, ko govorimo o tveganju, vsakemu skladu je dodeljena ocena tveganja. Gre v bistvu za nekakšen, recimo temu semafor, ki so ravno v teh dneh ponovno zelo aktualni zaradi koronakrize. Daj vas pojasniti, kaj nam sporoča ta lestvica od 1 do 7. Večina ljudi se namreč danes odloča za najbolj tvegane sklade, torej tiste v zgornji polovici te skale tveganja. Ta lestvica je zgolj matematična ponazoritev pretekle nihajnosti sklada. V samem združenju Družbe upravljanja v Sloveniji smo se pred približno desetletje nazaj zelo borili proti taki oceni, kajti pred tem je bila ocena opisna in bolj, bom rekel, forward looking, v smislu glede na ložbeno politiko si razporejal. Zdaj pa je na podlagi evropske harmonizacije je postala takšna ocena, da recimo samo gleda, kakšna je bila nihajnost vrednosti enote premoženja v preteklosti in je pač opis, kako je bil nek sklad tvegan v preteklosti, v smislu, da to približek tega, kako bo tudi v prihodnje tvega. Ne. Tu pač v grobem, recimo vsi delniški skladi imajo pravilno oceno 5 do 6, recimo, ne, in problem te ocene je tudi ta, da ni dovolj, pa bom rekel, granulirana znotraj delniških vzajemnih
skladu, kajti približno vsi delniški skladi imajo skoraj približno enako ceno, ne glede na to, a nalagajo osko regijsko ali globalno razpršeno, ni bistvene razlike, recimo, med, ko vidiš ceno 5 ali 6, se ti ne zdi bistvena razlika, je pa hudo pomembna lahko. Se pravi, jaz bi pač tlele priporočil vlagateljem, da se čim manj v splošnem zanašajo na vse kazalce, ki temeljijo na preteklih rezultatih sklada, to sta tako ta ocena tveganja, kot tudi pretekla donosnost pod sklada, ne? Ki pa je žal tudi v tujini, ne samo v Sloveniji, ponavadi ključna pri izbiri. Zelo redki vlagatelji so toliko pogumni, da bi se odločili za naložbo v vzajemni sklad, ki ima recimo zadnje leto, zadnja tri leta, zadnjih pet let negativno donosnost, recimo, ne? Pa to v bistvu nima nobene zveze z načeloma z prihodnjo donosnostjo. Tako da raje naj si pogledajo opis naložb vzajemnega sklada, kakšen je, kam ta sklad nalaga in če to ustreza njihovi naložbeni politiki, pri čemer je bil glavni nasvet ta, čim bolj dolgočasne naj bodo te naložbene politike, skladi naj bodo čim bolj razpršeni, kajti ozko usmerjeni skladi praviloma nimajo nič više pričakovane donosnosti, ampak imajo celo nekoliko nižjo ponovadi, ker te vroči produkti imajo ponovadi tudi nekoliko više provizije, pa bolj tvegani so. Nekako osebna izkaznica vzajemnih skladov je tako imenovali KIT oziroma ključni podatki za vlagatelje. Tam izvemo v bistvu vse te ključne informacije, ki si jih tudi že omenil. V KIT-u so navedeni tudi stroški. Ti so pomembni, kot sva že večkrat povedala, se vsak strošek znižuje donosnost naše naložbe in zato vlagatelji logično iščejo načine dostopa do kapitalskega trga s čim nižjimi stroški. Dajva najprej pojasniti, kateri stroški bremenijo vlagatelje v vzajemne sklade. Stroški se najprej delijo na dve vrsti, so neposredni pa posredni stroški. Veliko pomembnejši so posredni stroški, čeprav neposredni so tisti, ki jih vlagatelj, so vstopni in izstopni stroški, ki jih vlagatelj še najbolj se zdijo oprijemljivi. To je najprej, se pravi, vstopni stroški tipično, bom rekel, je nek standard Zahodne Evrope, ZDA so 5%, medtem ko recimo v Sloveniji nek standard do 3%, praviloma precej nižji vstopni stroški, medtem ko izstopni so običajno precej nižji dostopni. Vendar za vlagatelje je pa so veliko pomembnejši posredni stroški. Zakaj? Zaradi tega, ker se ves čas obračunavajo v breme sredstev sklada in s tem znižujejo donosnost za vlagatelje v sklad in tudi donosnost samega sklada. Kajti večina vlagateljev v vzajemne sklade je precej dolgoročnih. Ne? Niso tudi, recimo, ne vem, so tudi primeri v državah z daljšo dobo vrčevanja, da so tudi nekateri vlagatelji 50-70 let vlagatelji vzajemne sklade pač vplačajo pri 20-ih in še, ko so stari 80 let, še vedno niso izplačali sklada. In te stroški se pač akumulirajo. Zdaj, glavni strošek v veliki večini primerov so tako imenovane provizije za upravljanje. To so tiste provizije, ki jih v breme sklada si jih zaračunava upravljavc premoženja. Praviloma so izražene v odstotkih, naprimer 1%, 1,5-2% letno od vrednosti premoženja sklada. V tujini so dosti pogosto, v Sloveniji relativno redke tudi provizije za uspešnost, ki se ponavadi obračunavajo, da če naredi sklad naprimer 10% plusa, pa če 10% provizija za uspešnost, to pomeni, da vlagateljem ostane 9% samodonosnosti in se to provizijo obračunava, ampak kot rečeno, v Sloveniji so te provizije praktično ne obstajajo pri skladi, ki se v Sloveniji tržijo, pri nekih teh tujih, ki se tržijo v Sloveniji, to ima. Poleg tega imamo pa še druge stroške, ki se vključuje recimo stroške plačilnega prometa, stroške skrbništva, stroške poravnav, stroške transakcij, vključno z borzno posrednimi stroški, stroške revizije ne na zadnje. In ti stroški običajno so nekje velikosti, odvisno od tipa sklada, nekje med 25% tega, kar pomenijo provizije za upravljanje, se pravi, ti drugi stroški. Se pravi, v grobem je ključna stvar pri stroških vzajemnih skladov upravljavska provizija. Ok, dejva sam mečkan ostati pri vstopnih stroških, ravno z enim razlogom in sicer. Vstopni stroški so nekako vsebinsko podobno borzno-posredniški proviziji, mogoče tukaj eno pojasnilo, delnice in ETF-e, ki kupujemo v Evropi preko recimo trgovalnih platform, kot je recimo Interactive Brokers ali pa CapTrader in drugi, imamo vseeno neke minimalne provizije v višini recimo 4 evre, ponekod tudi več. In pri vzajemnih skladih praviloma ni minimalnih provizij, so odstotkovne za te vstopne in izstopne stroške, bi pa nekaj drugega povedal zlasti v kontekstu vstopnih stroškov. Klasičen evropski model
nakupovanja finančnih produktov je tak, da 100% vstopnih stroškov je bilo namenjeno plačilo te storitve, se pravi samega storitve svetovanja oziroma nakupa. Ne. To je podobna stvar kot recimo strošek odobritve kredita, ko jemlješ kredit, se pravi tak enkratni strošek in je namenjen pokritju tega stroška. Zdaj recimo, če nekdo, ne vem, kupuje, vlaga v zemlji sklad 10.000 evrov, je taka tipična med 100 in 200 evri so stopni stroško, recimo bila v Sloveniji, kar odgovarja nek plačilo za nekaj, ne vem, nekaj urno svetovalno delo, pač in ni nič, kaj bi bilo ekscesnega. Tudi podobno bom rekel, tudi sama struktura vstopnih stroškov, če pogledamo praktično posod po Evropi, je podobno in tudi v Sloveniji ni razlike, taka, da več kot vplačaš, niže imaš stopnjo vstopnih stroškov, kar efektivno pomeni, da ta plačilo za vstopne stroške ne narašča niti približno proporcionalno vplačenemu znesku, kar spet odraža ta porabljeni čas in izkušnje in plačilo za nasvet finančnemu svetovalcu. Ljudje po mojih izkušnjah ogromno ali pa bistveno preveč pozornosti namenjajo vstopnim stroškom, kajti če ti se enkrat postaviš v odločitev, bom 10 let varčeval v delniškem vzajemnem skladu, kar je recimo nekoliko več kot priporočena doba varčevanja in recimo so 2% vstopni stroški, to pomeni 0,2% na leto, če to raztegneš v 10 let. Ne? In to je pač kar nekrat postane očitno, da je to relativno manj pomemben strošek in so veliko pomembnejši stroški, so pač provizije za upravljanje. Absolutno se s tem strinjam. Želela sem samo pač povedati, da kot si sam povedal, za vstopne stroške plačaš 100 evrov oziroma 200 evrov za nasvet, za ETF plačaš recimo 4. Ne, pri ETF-u nobenega nasveta ne dobiš, to je pa pomembna razlika. Ja, to pa je čisto neprimerljivo med sabo, ne? Kaj ti bistvo vzajemni skladov je to, da imaš finančnega svetovalca, ki vse te, ki tržijo slovenske in tuje, pač legalno tržene vzajemne sklade, morajo opraviti tudi izobraževanja, pridobiti dovoljenje agencije za trg vrednostnih papirjev in zagotavljajo nek nivo znanja in še pomembneje, zagotavljajo, da ko boš imel kako reklamacijo, ko boš nezadovoljen, da lahko čez leto, dve prideš tja in vprašaš, ne vem, za kaj sem tle storil narobe ali pa celo, če so pač, ne vem, svetovalci, ki narobe naredili, upravljavci, da tam daš reklamacijo in podobno. Ne. To je pač povsem neprimerljivo z nekim samostojnim nakupom nečesa, ker sploh na sveta ne dobiš. Se strinjam. Mladi sicer mislijo, da tega ne rabijo in zato se odločajo tudi za ETF-e. Upravljalske provizije. Goreči zagovorniki ETF-a pravijo, da so upravljalske provizije pri vzajemnih skladih nesramno visoke. Za recimo delniške vzajemne sklade je potrebno odšteti od 2-3% upravljalske provizije, pri ETF-u pa ti znašajo od 0,1 oziroma 0,2%, torej 10-krat manj. Zdaj, nekaj sva že o tem povedala, aktivno, pasivno upravljanje. Zanima me, ali se lahko zgodi v bližnji prihodnosti, da bodo te stroški upravljalske provizije se znižale? Sam težko rečem, da bodo zagotovo padle, si pa upam reči, da bodo verjetno, tako kažejo tudi recimo izkušnje iz drugih držav v Evropske unije, recimo, ki so mogoče začele skladi 10-20 let pred nami vzajemnimi, recimo pa še več pred nami, se dogaja tako, da po eni strani provizije padajo, sicer padajo, vendar bistveno počasneje od katerekoli napovedi. Se pravi, ja, dejstvo je, da provizije padajo z vstopom novih ponudnikov, ki se borijo tudi na ta način. Nekoliko pada tudi efektivno na način, da se ljudje vseeno več odločajo za na podlagi tudi finančnih nasvetov za bolj dolgočasne produkte, recimo, kaj ti vseeno je pomembna razlika, a plačaš recimo en dobro sprošeni sklad, ima praviloma provizija do 2%, te 3%, ki si jih omenila, so izjemno redke in so zelo za kakšne zelo specializirane sklade, se pravi, vlagatelj se če dalje pogosto odloča tudi za dobro sprošene podsklade, tako da bi se kar strinjal s tem, da bodo najbrž res, bom rekel, ne samo provizije, ne, pač tudi celotni stroški za vlagatelje bodo verjetno padali, ampak po drugi strani je tudi res, da tudi pač na strani panoge, ne, sta dva dejavnika to, pod ena je verjetno večanje stroškovne učinkovitosti ponudnikov in del te stroškovne učinkovitosti gotovo lahko na vlagatelje prenesejo in pa tudi ne nazadnje, kar ni nepomembno, je tudi večanje premoženja, obsega premoženja v upravljanju in ko enkrat dosežeš pač več obsega, večje prihodke kot družba za upravljanje, lahko ponudiš neke nove produkte, nagovarjaš nove vlagatelje, ki so morda bolj cenovno občutljivi.
Mogoče bi tukaj pač zelo poenostavljeno tudi še eno zadevo predstavila, in sicer, če vložimo 1000 evrov v ETF in 1000 evrov v vzajemni sklad. Cilj je, da globalno razpršimo premoženje, ker o tem govoriva že praktično eno uro. In za primerjalni indeks, se pravi, ima vzajemni sklad recimo MSCI World, medtem ko ETF sledi tudi indeksu MSCI World. In če govoriva tle v kontekstu stroškov, upravljalske provizije in tudi vstopnih stroškov ter doseganja zahtevane donosnosti, zagovorniki ETF-a trdijo, da bo, se pravi, ETF ustvaril 7% recimo na leto, tako kot indeks, medtem ko bo vzajemni sklad zaostajal za indeksom zaradi višjih skupnih stroškov. Torej, ETF 7, vzajemci 5%. Iz 1000 evrov v ETF-ih po 10 letih nastane skoraj 2000, v vzajemnih skladih pa skoraj 1600 evrov. Razlika gre torej v korist ETF-a, in sicer slabih 25%. Je pa res, da daljše, ko je obdobje držanja naložbe, večja je potem tudi ta razlika v privrčevanem znesku, recimo po 20 letih skoraj 50%. Pač možno kot vsak argument ga na več načinov prikazati. Ne? Zdaj ta temelji na tem, da bodo v povprečju dosegli aktivno upravljanje skladi tako donosnost pred stroškom MSCI World, kar bo isto dosegel tudi ETF. Ne? Zdaj ni bistvo naložbe, lahko se obrne ta argument, v smislu, da ko kupiš ETF, ti že vnaprej veš, da boš recimo za 0,2% zaostal za MSCI World. Ne? Medtem, ko se odločiš aktivno upravljanje v vzajemnem skladu, pa imaš upanje ali pričakovanje, da si izbral takega upravljavca, ki bo premagal ne le samo stroške, ampak bo tudi po stroških imel zame višjo donosnost. To je nekje motiv, zakaj se odločiti za aktivno upravljanje v vzajemni sklad. A te lahko mogoče sem na tej točki majčkano ustavim, ko govoriš o tem upanju? Da. Kakšno pa je to upanje? Zdaj, statistika kaže, da številni vzajemni skladi ne dosegajo, niti ne presegajo benchmarke, ki se jih sami postavijo. Recimo 10-15% je takšnih skladov vsako leto, ki doseže oziroma preseže primerjalni indeks. So različno ceno, odvisno od naložbenih politik, ne, seveda je to možno, ampak je pa tudi tako ta, ni vse v benchmarku, ne, kajti benchmark je lahko dober ali pa ni tako dober, tudi to je ena stvar, ne, ki je tle treba povedati, so pa zraven še kake druge zadeve v igri, ne, se pravi, ponavadi recimo ETF-i so zlasti razširjeni, recimo če začnem na drugi strani, v Združenih državah Amerike, ne. Tam so veliko bolj recimo popularni relativno kot v Evropski uniji, to pa tudi zato, ker je tam model, se pravi sam model panoge finančnega svetovanja drugače strukturiran, je tam tako, da sicer je res, da so provizije izjemno nizke na teh indeksnih produktih, kot so ETF-i, indeksni skladi in podobno, vendar tam vlagatelji plačujejo letno, ne vem, strošek svetovanja, ne vem, 0,5% letno svojemu finančnemu svetovalcu sredstvo, ki jih imajo v upravljanju. To je ena zadeva. Ne? Druga zadeva, ki je ta, da to niso čisto pač primerljive stvari, kot sem rekel, ti kot aktivni upravljalec enostavno sploh ne moreš ponuditi nečesa za tako nizkimi stroški, kajti ti imaš tle, ti imaš analitikov, upraviteljev, moraš tudi ne nazadnje plačevati za ne, njihove pisarne, računalnike, dostop do analiz, dostop do Bloomberg terminalov in podobnega. In že zaradi tega je logično, da so stroški višji, seveda pa je tako naš cilj, je dost izravnan s cilji strank, se pravi, da si želimo čim višjih donosnosti. Se pravi, ne gre se za to, da bi bili stroški čim večji za to, da bi s tem se škodovalo strankam, ampak se gre za to, da so tle interesi precej izravnani družb za upravljanje in strank. Vsi si želimo čim večje donosnosti, vsi si želimo, da naši upravitelji, analitiki znajo identificirati tiste naložbe, ki bodo nadpovprečno donosne in v takem upanju ali pričakovanju nekako upravljamo premoženje. Je pa res, da, kot si rekla sama, da pač analize so take, zdaj nekatere pravijo, da tretjina skladov, nekateri 15% na leto premagajo pač kriterijski indeks oziroma benchmark, ne, to drži, ne, nihče pa ne pove pri ETF-ih, da je 100% zostane za kriterijskim indeksom. Ne? Tega to pa redko slišiš. Njihov cilj je, da sledijo indeksu in načeloma ni njihov cilj, da ga presežejo.
Zdaj, nisem tega rekel. Rekel sem, da je 100% zaostane za indeksom. Tako da nisem rekel, da je cilj, da preseže, se ne more biti, ne, ker vejo že naprej, da ga ne bodo presegli. Ja. Ampak pod črto pač rekel smo aktivno upravljanje, cilj je preseganje benchmarka. No, ampak dobro, sej, ena zanimiva novica je pa tudi ta, oziroma izračun je tudi ta, da manjši, ko je vložek investiramo, bolj se izgublja ta prednost ETF-a v primerjavi z vzajemnimi skladi. Zakaj? Zaradi tega, ker prevedno v Evropi večina borznih posrednikov pač zaračunava minimalne provizije za evropske ETF-e. Je pa res, da bolj, ko bo padala ta provizija v Evropi, bolj bo podobno kot v ZDA in večja prednost bo tudi na strani ETF-ov za manjše zneske. Ne? Mislim, moja izkušnja zdaj pa to nima direktne zveze s samim produktom, ne, je pa ta, da največ koristi strankam narediš s tem, da jim sploh svetuješ, da je nek produkt primeren za njih. Ne. Se pravi, zdaj pri ETF-ih je tako, da ponavadi nekdo vidi, da nekaj je bilo lepo donosno, posameznik vidi in je to produkt, za katerega se sam želi kupiti, nihče mu ga pa aktivno ne trži, kaj dost, v smislu, da mu predstavi prednosti in slabosti. Kaj ti, zakaj pride do tega? Ne? Kaj ti tam, kjer ni nekako, tam, kjer pa je recimo, ne vem, vzajemni skladi, ne, kjer so sicer morda provizije nekoliko više, so te provizije namenjene tudi podpori celotne te pač prodajne mreže od izobraževanja, pridobivanja izpitov, licenc, se investira v ljudi tudi za to in potem te nagovorijo osebe, ki imajo prihranke in jih morda prepričajo v za njih dobro odločitev ali pa jim svetujejo za njih dobro odločitev, ki sicer sami od sebe se nikoli za njo ne bi odločil. To je sicer ena taka težko merljiva prednost, da se jo posredno meriti, vendar to je tista stvar, ki sem jo mogoče ne vem, pol ure nazaj omenjal, ne, da nimamo še veliko zgodovine, ne, investiranje na kapitalske trge. V Sloveniji je verjetno to še nekoliko bolj izraženo kot v državah, ki imajo daljša zgodovina, ne, kaj ti veliko ljudi, kot si sama omenila, sploh ne pozna, kaj sploh je to vzajemni sklad ali pa misli to nekaj kompliciranega, zahtevnega, rizičnega, ne vem, eksotičnega, ne, in že s tem je veliko prepričevanja. Ne. Medtem, kot sem omenil, pač tele pač naložbe v kake, kot so indeksni skladi, ki kotirajo na borzah, so na prvi pogled enostavne. Ne. Smo pa, imam eno izkušnjo, ko smo pred leti, ko so še pač večinoma bile v igri še pred tako imenovano MIFID 2 direktivo, ko so Slovenci še veliko kupovali ameriške indeksne delnice, ne. Takrat so bile kar nekaj bilo take, ki so plačevale visoke dividende vsako leto zaradi njihove davčne zakonodaje in ker je v Sloveniji so bile dividende relativno visoko obdavčene, si pač hitro prišel na en, na ne vem, 0,7, 0,8 odstotka letnih ekstra stroškov pri teh ETF-ih. Tako da včasih so podrobnosti pomembne. Zelo so pomembne podrobnosti. Marsikdo se ne želi ukvarjati oziroma odpirati trgovalnega računa in kupovati ETF-e. Marsikdo ima izredno velike težave pri vlagi napovedi za odmero davka. Uh-huh. Mislim, to niso tako enostavne stvari, sploh, če izbereš distribucijski ETF, ampak ok, mi bomo o ETF-ih veliko bolj podrobno govorili v enem od prihodnjih podcastov, zdaj govoriva o vzajemnih skladih. Dostikrat se mi zdi, da upravljalci premoženja iz nekako rokava potegnete svojega aduta in sicer to je davčni ščit. Se pravi, vzajemni skladi so organizirani znotraj krovnega sklada, se pravi, pod skladi so znotraj ene velike strehe, ki se imenuje krovni sklad in znotraj tega krovnega sklada mi lahko prosto po prešernu prehajamo, skoraj prosto po prešernu, brez davčnega dogodka. Dokler vrčujem v vzajemnih skladih in če pač še vedno imam denar pač iz enega v drug podskladajem, to še ni denar v smislu, ki bi si ga nakazal na račun in porabo in bil predmet pol kapitalskih dobičkov in zato pri tega odloga se pravi, da se šteje, kdaj si prvič vplačal vzajemni sklad in če si po 7 letih prenesel drug sklad in še 4 leta imel, se šteje za dobo vrčevanja 11 let in je stopnja davka pač primer na tistem razredu 10 do 15 let, ne pa enkrat 5 do 10, pa enkrat nič do 5 let. Ne. To je že kar nekaj časa zdaj v Sloveniji, se pravi, mislim, da že kar 10 let je dobro v ta inštitut krovnega sklada in davčnega odloga. Je pa recimo mi
ko opažamo tega, se predvsem ponavadi poslužujejo ljudje, ko so res recimo nezadovoljni z donosnostjo nekega posebnega produkta, ki ga imajo, ali pa enostavno, ko postajajo starejši in želijo pač manj tvegati oziroma si zakleniti dobičke, če tako rečemo, nekaj ti obvezniški skladi so veliko manj volatilni, ne govorimo skaj denarnega trga, kot so delniški skladi. Ne. Se pravi, ko enkrat to želiš, se poslužuje, ampak je pa tega relativno malo. No. Tudi če gledamo statistiko, se pravi, ni to, da bi bil res tako velika prednost, da bi mogla že državo zaskrbeti, da je manj davko pobranih in zrcalna slika, da to tako velika prednost, je to neka dodatna prednost, ki pa nekako v smislu, ne vem, kontekstu likvidnosti, razpršitve naložb so veliko večje prednosti ali pa donosnost glede na tveganje kot samo ta davčna prednost. Aha, v bistvu smo pa mi tudi naredili en izračun, ker nas je v bistvu zanimalo, na kateri točki bi pa lahko rekli, da se bolj splača vlagati v vzajemne sklade v primerjavi z ETF-i. In smo dejansko tudi našli en način, sicer je ta mal bolj tak, recimo adrenalinski, ali pa skoraj težko dosegljiv. In sicer, da bi v bistvu vsako leto prilagajal oziroma rebalansiral svoj portfelj znotraj krovnega sklada, ker krovni sklad v tem primeru deluje kot nekakšen offshore ali pa davčna oaza. Da, to je scenarijo je v finančnem sektorju, pa če gledaš kakšen scenarij, da želiš nekim scenarijem prikazati, da je ena oblika boljša od druge, ne. Ponavadi je tako, da ja, večja kot je volatilnost in večja kot so pač zahtevne realizacije nekih kapitalskih dobičkov, slabše bo to zakrat za te naložbe, ki nima davčnega ščita. To je povsem jasno. No. Že vnaprej gledano, sicer te konkretne analize nisem videl, no, bi mogel pogledati, ampak sem videl že veliko podobnih stvari v preteklosti. Pomembna stvar, no, ki se srečuje v praksi, pa se nisem to dotaknuti, se malo dotaknila, je tudi enostavnost. Ne samo v smislu davčnih napovedi, ne, kaj ti pa vsem skladom imaš ponavadi samo eno naložbo in podobno, gre se tudi za malo spremljanje naložb. Ne, to je nekaterim ljudem pomembno, se ni treba ukvarjati z naložbami, da dobijo tisto enkrat mesečno, enkrat letno izpisek stanja, recimo, da si lahko pogledajo mobilne aplikacije, kako imajo naložbe. Spravi, sama enostavnost. Kako, ko jaz gledam vzajemne sklade kot take, gledam predvsem to, da gre za združeno premoženje, večjega združeno premoženje, ne, in to ne primerim toliko z ETF-i, ker kot rečeno, ETF je samo pač oblika vzajemnega sklada, ampak predvsem primerjam s tem, ne, kako bi vlagatelj sam si skonstruiral nekaj podobnega. Ne. Se pravi, nekaj, kar je relativno, imaš recimo 40-50 naložb iz različnih držav, iz različnih gospodarskih panog, ne, in to je pa skoraj misija nemogoče za majhne vlagatelje, da ne naredijo. Ne. Tako da ja, razumem to, kar si rekla za majhne vlagatelje, da bodi si ETF ali vzajemni sklad, ampak v bistvu oboje je združeno premoženje vlagateljev. Ne. Gre se sem za to, kakšen je način konstrukcije, ne, da dobiš pri ETF-ih nekaj enostaven produkt, ki je stroškovno, sicer nizko stroškoven, vendar tudi, pač, kot sem rekel, ne, že pač samo pač zgolj in samo sledi indeksu minus pač teh sicer majhni stroški, ampak to je to, kar dobiš pri indeksnem skladu. Ne. Vzajemni sklad ti pa vse daje nek obet, neke dodane vrednosti, ponavadi tudi ponudniki ti znajo kaj več povedati, svetovati, ti znajo kakšne kombinirane produkte ponuditi, tudi finančne inštitucije in to so ponavadi tudi kakšne skrite prednosti vzajemnih skladov. Večkrat si omenil indeksne vzajemne sklade. Te imamo tudi pri nas v Sloveniji, trenutno so zelo aktualni Amundijevi trije indeksni vzajemni skladi, ki se pri nas tržijo in sicer zaradi tega, ker pač trenutno so brez vstopnih stroškov in sicer znašajo vstopni stroški tam okrog 4,5%, ampak celotni stroški upravljanja so pa le 0,3%. Zakaj recimo slovenski DZU-ji ne naredijo indeksnega vzajemnega sklada? Verjetno bi predvsem rekel, da pravega povpraševanja po indeksnih produktih v Sloveniji ni. No. Tako da tudi, če se gleda statistike, koliko Slovenci kupujejo tudi tujih vzajemnih skladov, bodi si v obliki indeksnega sklada, aktivno upravljenega ETF ali podobno, je tega relativno malo, tako v primerjavi z zneskom, ki je v aktivno upravljenih vzajemnih skladih. To je najprej. Druga stvar je pa tudi ta, ne, da običajno, ne, tipičen vlagatelj v katerkoli indeksni produkt, tudi ETF, bom rekel, tudi velika večina denarja v ETF-ih,
prihaja s strani institucionalnih vlagateljev, ki imajo sami know-how in oni vidijo kot neke sorte gradnike, lego kocke, te ETF ali pa indeksne sklade in si sami sestavljajo določene izpostavljenosti, ne, se pravi, jih najemljajo to kot naložbe same po sebi, ampak kot neke poceni gradnike in sami skrbijo za ta del dodane vrednosti v celotnem procesu upravljanja premoženja, recimo govorimo o pokojninskih skladih, kakih zavarovalnicah in podobno. Tako da, kdaj bo, ko se bo pojavilo povpraševanje, kako bomo vedeli, da je povpraševanje, če se bodo taki produkti uspešno ponujali, prodajali, če bo povpraševanje po njih, takrat jaz sem prepričan, da tako kot v preteklosti je v Sloveniji povsem dovolj znanja, tako med družbami za upravljanje, kot tudi zunaj njih, ki lahko vstopijo na ta trg, da lahko ponudijo tudi take produkte, kot si jih omenila ali pa še kake druge. Ne? Ampak Slovenija je nekako država, kjer po drugi strani ne, ni nobenih omejitev kapitalskih tokov, se pravi Slovenci že lahko marsikaj kupujemo, kar je na voljo v drugih evropskih državah, malo teže kaj je na voljo v ZDA zaradi nedavnih sprememb zakonodaje, vendar tudi te tokove seveda spremljamo, znotraj panoge, kot sem pripričan še kdo drug, ne? In če bi se pojavila kaka, ne vem, veliko popraševanje po določeni vrsti produktov, sem pripričan, da to ni taka zadeva, da ne bi mogli relativno hitro. Ko sva govorila o enostavnosti sklepanja oziroma izpolnjevanja te pristopne izjave za investirane vzajemne sklade, mladi pravijo, da ne želijo v poslovalnico hodati in sklepati, podpisovati tega, da si želijo to delati na daljavo. Sicer korona kriza je omogočila tudi digitalen način poslovanja na daljavo in verifikacijo na daljavo, ampak tukaj je še kar nekaj izzivov, zanimivih izzivov. Drži, tu je predvsem so omejitve, bi rekel, ne toliko na strani panoge, kajti nastavki za poslovanje ne, digitalno ali pa video so že dolga leta v zakonodaji. Problem je seveda specifičen zakonodaj z področja pranja denarja, ki zadeva tudi tako recimo tudi banke in še marsikoga druga v Sloveniji, ki je nekoliko drugačna kot v drugih evropskih državah. Tudi ko je bila ta recimo sama majska možnost, ko smo lahko izredno lahko sklepali pač z veliko manj omejitvami, ki bi sicer zakonodaja določa video identifikacijo poslovanja daljavo, ne, smo pač seveda to v marsikateri družbi zopravljanja, mislim, bolj ko ne, večina družb zopravljanja to ponudila. Vse pri nas v naši družbi smo ugotovili, da se na koncu izkazalo, da je bilo povpraševanje potem relativno zelo malo, kar tudi nekako reflektira tudi izkušnje iz celega sveta, kajti ni še pravega zaupanja, oziroma bom rekel, še vedno je velika preferenca vlagateljev, da se želijo sploh, ko operirajo z večjimi denarji, se pravi, ne govorimo zdaj o recimo takih, ki bi varčevali 50 evrov na mesec, ampak govorim recimo nekom, ki bi rad, ne vem, tretjino svojih prihrankov življenjskih investirov, te se radi pogovorijo v živo z finančnim svetovalcem in to večkrat z večjimi različnimi finančnimi svetovalci in verjetno bo vsaj še nekaj, ne bom rekel let, ampak verjetno je še vsaj kako desetletje ali več, obstajala močna preferenca vlagatelja po tem osebnem stiku, zlasti, ko govorimo o večjih vplačilih, in bo kvečemu video, se pravi pogovor, nek pogovor z upraviteljem, svetovalcem, kvečemu komplementaren kot ena izmed točk v procesu, ki bo večinoma upravljen v živo. To je neka ocena. Druga stvar pa je seveda, tako recimo na mobilno aplikacijo spraviti vplačilo v sklade, ker se pa zopet sreča z zakonodajnimi omejitvami tega pač ne le z področja pranja denarja, financiranja terorizma, ampak že s tistimi zakonskimi, ne, ko je voljan vlagatelj za to, da vplača 40 evrov izpolnjen cel profil vlagatelja, pa potem mogoče, če ugotovimo, da je mogoče mi kot družba za upravljanje, da je izbral delniški sklad, je pa zmernega profila, da mora potem še neko izjavo o tveganjih podpisati, da se znanjen s tveganji. Tako da ni tako nekompleksna pač le zakonodaja, prihajajo, omenila se tiste kide, ki jih mora izročiti vlagatelju pred pristopom, se pravi, to je ena taka zanimiva točka, kako izročiti, prihajajo z novim letom še tako imenovani pripsi na nivoju Evropske unije, ki so pač nov dokument, ki ga boš mogel strankam izročati, tako da je sam proces je zelo visoko strukturiran, tudi ne le Evropske unije, tudi marsikateri drugi državi in potem ni čudno tisto, kar sem na začetku pogovora se pogovarjala, da je tudi zunaj panoge kar veliko razne nenadzorovane konkurence, ki pač izkorišča to, da je
zelo kompleksen sam proces prodaje naložbenih produktov. Ja, tole je zdaj tako zelo zakompliciran, bo vse skupaj, ne, baš ta dokument, da, pa un dokument, tako, pa te dokument, groza. Ko kupujemo pač delnice ETF-e, odpiramo trgovalne račune, se mi zdi, da je pa malo manj te dokumentacije za podpisovati. Je, nekaj jo je, tudi precej več kot nekočno. Ok, a greva samo še za konec pogledati na trge. Omenil si, da je dodana vrednost aktivno upravljanje vzajemnih skladov, da za UI vsako leto pripravite strategijo. Lahko povzameš, kakšen je tvoj pogled na trg, katere regije, panoge so zanimive in zakaj? Vsak družba z upravljanjem verjetno svoj pogled, no pri nas smo tako zaradi nizkih obrestnih mer, kot zaradi pričakovanj, da se bo povečala gospodarska rast, zlasti naklonjenje razvitim kapitalskim trgom, veliko bolj kot trgom v razvoju. Tudi menimo, da v nekem srednjem roku se bodo tudi obrestne mere morale povišati, skladno tudi z rastjo morda inflacije, kar pomeni, da nismo preveč naklonjeni konzervativni naložbi, oziroma smo v naših mešanih naložbenih produktih izraziti višjo težo dano delniškim naložbam. To je nekje v grobem kot neka ključna stava. Všeč nam je bila še, recimo so nam bile zelo prociklične panoge v tem trenutku, z seveda izjemo, morda manjšo zaradi visokih vrednoten panog, visoke tehnologije in sorodnih panog, ki so v zadnjem letu močno zrasli. A lahko mogoče si specifičen, katere so te prociklične panoge, ki so vam všeč? Tipične so take, kot so kapitalske dobrine, spravi govorimo o investicijski opremi, govorim o recimo tudi lahko delno energetski panogi, vse, kar je recimo povezano z infrastrukturo in s tem, kar podjetja kupujejo. Krono, mogoče za konec še na svet, kako naj vlagatelj v množici vzajemnih skladov izbere svoje vzajemne sklade? Predvsem bi predlagal, da jih izbere čim manj. Prednost je krovnega sklada, se pravi, da ponavadi večina ponudnikov, če ostane samo pri enem, ne, ampak tudi to ni tako pomembno. Predvsem bi rekel, da je bolje izbrati dva dobro razpršena vzajemna sklada kot 10 specifičnih vzajemnih skladov, ker na koncu z 10 specifičnih dobiš skoraj isto zgodbo, samo draže, kot če bi kupil dva dobro razpršena vzajemna sklada. Tle bi mogoče svetoval, da bi velik ponder dal tudi pogovoru z finančnim svetovalcem, kako mi pove stvari, kaj mi pove in mogoče tudi koliko izkušenj ima. Kaj, a to pomeni, da svetuješ, da gre od enega DZU-ja do drugega DZU-ja in malo preveri, pretestira, kakšen nasvet dobi pri enem, pri drugem? To je možno, je pa tako, da večina prodaje ne poteka preko družb za upravljanje, ampak preko agentskih mrež, bodi si bančnih ali pa zavarovalniških, se pravi, ni treba hoditi od DZU-ja do DZU-ja, kot si omenila, ampak mogoče se bi recimo, ne vem, na kakšno eni ali dveh bank v bližini se oglasil, pa na kakšnem družbi za upravljanje in investiral recimo po eno uro svojega časa v pogovor z vsaki izmed teh in potem glede na občutek pa predstavitev bi se odločil in izbral kakšne recimo relativno dolgočasne produkte pri teh ponudnikih. Dodal sva kar veliko krat omenila te dolgočasne produkte, upam, da vse vlagatelji ne bodo zgubili motivacije za investiranje. Tako, mislim, da sva veliko povedala o vzajemnih skladih. Kruno Abramovič, predsednik Združenja CFA in predsednik uprave NLB Skladi, najlepša hvala za izčrpne, bogate odgovore, polne zgodovinskih podatkov. Iskrena hvala. Hvala tudi tebi, Marja, in vsem poslušalcem. Adijo. Za zaključek pa še mojih 5 centov. Če nimate znanja ali želje vlagati preko trgovalnih platform v indeksne sklade oziroma ETF-e, potem je vseeno bolje investirati na kapitalske trge preko vzajemnih skladov, kot pa da denar desetletja kopičite na banki. Krono je svetoval, da izberete čim manj skladov in čim bolj dolgočasne, torej globalno razpršene. Pri izbiri družbe za upravljanje pa je zagotovo pomembno, da upoštevamo tudi stroške, še zlasti, kot je bilo večkrat omenjeno v podcastu, višino upravljalske provizije. Ti stroški niso vedno enaki med skladi in DZU-ji. Vsi stroški so tudi javno objavljeni, ne le stroški, pomembna je tudi kakovost upravljanja. Kot omenjeno, večina skladov ne preseže cilja, ki si ga sami zastavijo oziroma ne presežejo tako imenovanega kriterijskega indeksa.
Recimo, ko gledamo 5 globalno razpršenih delniških skladov, preverite donosnost na 3, 5, 10 let in se osredotočite na sklade, ki so stalno v ospredju. To praviloma pomeni, da bolje sledijo trgu. Poglejte njihove upravljalske provizije, izberite 2 ožja kandidata in se z vsakim od DZU-jev pogovorite. Če že plačujete za storitev svetovanja, jo izkoristite. Bodite radovedni in ne varčujte z vprašanji. Če niste opozorjeni na vsa potencialna tveganja, potem mogoče niste na pravem naslovu. Razmislite tudi o tem, da bi sklenili varčevalni načrt, ki ga ponujajo skoraj vsi DZU-ji. Mesečni znesek dajte na trajnik. Ne gledajte vsak dan tečajnice, rezultati se bodo pokazali na srednji in dolgi rok. Vseeno bodite aktivni pri izobraževanju, branju, spremljanju trgov. Ne izključujte možnosti kasnejšega dopolnjevanja svojega portfelja tudi za nakupi ETF-ov in delnic z ustrezno visokimi zneski. Vedite tudi, da dokler ste v fazi pridobivanja točk vzajemnih skladov, je zdrst tečaja za vas kot razprodaja v trgovini. Ko se približujete koncu varčevalnega obdobja, pa vstopi v ospredje ohranjanje premoženja in dobro je razmisliti, ali mogoče preseliti del premoženja v manj tvegan sklad, recimo mešani ali obvezniški. O sestavi portfeljev bomo govorili tudi v prihodnje, zato se naročite na podcast Money How. Če imate kakršnokoli vprašanje, mi pišite na marja@businessspace.com ali preko katerega od družbenih omrežij. Naslednji teden pa se pripravite na podcast o tem, katere tuje borzne posrednike uporabljajo Slovenci in kaj je pomembno, ko izbiramo trgovalno platformo. Poslušajte Money How, ne bo vam žal. Lep pozdrav!